Župan Dušan Skerbiš in direktor trebanskega podjetja JAP Inženiring, ki je investitor projekta, Janez Prosenik, sta najprej vse lepo pripravila za položitev temeljnega kamna. Zdaj ta že krasi mesto, kjer bosta zrasla dva stanovanjska bloka. Zelo sem vesel, da na tak lep sončen dan sredi meseca februarja postavljamo temeljni kamen za dva nova stanovanjska bloka, ki se bota po 35 letih zopet zgradila na Mirni. V teh stanovanjih tukaj bo zgrajenih 44 stanovanj. Tukaj bo zrasla dva moderno zasnovana bloka z garažami, dve kleti. Različnih velikosti, zasnovali smo jih glede na povpraševanje in bodo taki moderni bloki. Nova stanovanjska objekta bosta pod starimi, ki so bili zgrajeni leta 1986. Pred 40 leti sem se vselil v enega izmed prvih blokov za nami. Takrat seveda so bili že načrti, da bi se na Mirni kasneje seveda zgradili novi bloki, nova stanovanja, vendar ni bilo investitorjev. Mirna zelo veliko vlaga v športno infrastrukturo, v industrijsko infrastrukturo in seveda je povpraševanje veliko, tako da se nadejamo, da bomo tudi te stanovanja kmalo prodali. Mirno pa v prihodnosti čaka še kar nekaj naložb, ker se veča število občanov, bodo zgradili nov vrtec, povečali bodo osnovno šolo, skrbijo pa tudi za ostale rekreativne površine. Bo Mirna zadihala z novimi pluči, z novimi prebivalci, ki bodo seveda zadovoljni, tako kot smo zadovoljni tudi mi na občini, ki moramo seveda skrbeti za to, da bo blaginja za vse občane enakovredna. Z gradbincem imamo podpisano pogodbo za izdelavo v enem letu in potem za pripravo dokumentacije in odpravo vseh napak računamo nekje, da bo v 15 mesecih vseljivo. Tukaj bo torej zrasla Mirna soseska. Če bo šlo vse po načrtih, bo dokončana in za vselitev pripravljena maja prihodnje leto.